Oh, groza, meni je to najhujši špal. Ko je vse tako naslano in nikakvo. Čakam na prevzem ključev. Ja, nič gremo skupaj odprt, ali kaj? Ne? Dobro jutro, prijateljčki moji. Dobrodošli v novem vlogu. Jaz moram reči, da ta vlog je po moje eden najbolj raztreščenih, kar mi jih je ratelo narediti. Ampak vsi veste, ne, kako je s temi selitvami, so stresne, vzamejo svoj čas, vzamejo energijo. In tudi zdaj ni bilo čist nič drugač. Lahko rečem, da zadnji 3 dnevi, kakor da nisem imela življenja, oziroma nisva imela življenja, sva na polno selila, vozila stvari sem v novo stanovanje, pucala sva. Včeraj sva pa potem še delala, tako da... Evo, zdaj je prvi dan po teh 3 dneh selitve, da lahko malo zadiham, ampak... Me pa čakajo še vse te škatle in vse to, no, tako da... Jaz se bom zdaj tega lotila. Skratka... ja, pa še tak update-ak med vso selitvijo in tu sva oba v bistvu še nekaj zbolela. Tako da je bila to ona dodatna težava, ki jo glih nisva rabila, ampak sva zmogla. Sva zmogla. Ste mi pa napisali v prejšnjem vlogu, da vas zanima tudi, no, kako poteka to iskanje stanovanja, pa potem selitev varščina in te stvari. Sem, da se midva malo tukaj ustaliva, da se nastaniva, pa vam bom potem posnela tudi vlog, v katerem vam bom vse to razložila. Vse nekaj dosti stvari, no, ampak. Tako da boste imeli malo predstavo, kot sem že rekla, ne, zakaj sva tako vesela bila, ko sva dobila stanovanje in to, no, tako. Nič, jaz se bom zdaj lotila razpakiravati. Vi pa uživajte, no, v teh posnetkih, ki... Res se ne spomnim, kaj sem snemala. Moja glava zdaj 3 dni je bila tako vse povsod. Res. Vse povsod. To je to. Imamo zdaj, ne? Stanovanje se vrača v grdo obliko. V bistvu smo se z menedžerjem pomenili in nama je povedal, kaj jo lahko postiva, pa kaj ne. Tako da ja, določene stvari so šle stran, nekaj sem že kazala, ampak kuhno je pa rekel naj postiva, ne. Seveda one rulete so tudi šle. Pa te fleki niso najini drugače. To je že bilo. Mi da sploh tega nisva dal, da je lepogor, sploh nisva vedela. Če je rekel takrat, da je novega dal neter? Ja, ne vem če. Mislim, jaz to vem, da nisem naredila, ker če bi jaz to naredila, bi šlo že pucat, že zdavnej, že takoj, ko bi si naredila. Bomo zarolali nazaj gor. Ja, tako pa jaz, da izgori sem že vse spakirala. Vsa dala po škatlah in zdaj sem omotla tla. Hrano pa to. Okej. Tečno je, ne. Exciting, ampak, ja. O, moj bog, pač, ja. Fajn, ampak tečno, kaj. Dobro jutro, prijateljčki moji. Stanje je malo tako. Ne počutim se glih najboljši. Mogoče, da me je ujel en tak prehlad. Mal kašljam, nos imam zamašen. Kakšno je stanje? Midva sva se zbudila, Luka je šel že iskat parkoljco, k
ki jo bomo zrentali za današnji dan. Prazni se. Ja, naj omenim, da je bila očitno zadnja noč danes tukaj, ker planiramo, da bomo danes vse to prestavili in v bistvu bova spala že tam. Skratka, jaz sem zdaj pripravila zajtrk, odpošljam še nekaj za tiste projekte, ko delam. In ja, in polej gremo ključe iskat, gremo ključe in v novo stanovanje, da vidimo, wow, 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 wow. Vam pokažem, kam nalagamo. Takole to prkolco smo si sposodili. In zdaj sva naložila obje pojsli. In tako naprej, ne. Uf. Moraj je dozložila, ne? Lego kocka. Pojdimo. Prva runda ja se pelja in še prej gremo pa po ključe. Čakam na prevzem ključev. Kak noro. Tako sem navdušena, da kar. Pa imamo ključe. Sicer tu so rezervni, bova dobila ta prave, no ampak gremo zdaj na to najino lokacijo, da gremo v stanovanje, to je to. Dragi moji, prišli smo do najine nove lokacije, novega stanovanja in se počutim kot ena podjetnica, tako veš. Ne, in ja, nič gremo skupaj odprt, ali kaj? Pač kaj je v drugo smer, sem krasen ses. Bude umare, ne bomo nevala proč, ker je v bistvu za... Ful je placa. Ja. V bistvu ful je več placa, ko imamo v spominu, da ga je bilo. Ajde, gremo. Ja, bova vam itak house tour pokazala, tako da... Nač, gremo v vrt pogledat, to vam pa lahko pokažem, kakšno teraso imava. Kaj bojo žurke zdaj. Tam bova srpe dala. Še to je plesišče zdaj. Ej, ima nekako plača stvar. Tukaj not imamo spalnico, vune zavese bojo šme ven, že vidim. Ajde, gasa. Ja, to je to. Mi dva bova pakirala zdaj naprej oziroma razpakiravala, pucala ono tretje, tako da se vidimo po moje potem zvečer, ko bomo že nastanjeni. Evo, le sem vseeno najdla tako malo energije za en tak mini update. Poglejte, me spominja na dan, ko sva prišla sem smeti, pa se savc, ki ga bom itak nucala. Evo, sem še televizija ostala, ki jo bova pelala pač tok v avtu. Drugač pa, evo, prazno. Kuhna so še par stvari za odpelat, ampak drugač zgore je praktično vse prazno, smo vse odpelali. Jaz sem se kar lotila pucat. Sem bila kar pridna, sem že vse tele... Omarce malo spucala. Luka je pelal še eno rundo. Mu je pa Tine, najim prijatelj, pomagal, tako da hvala ti, Tine, ful. Ja, no, jaz to spucam, počakam Lukata in pol greva nek pojez zaradi tega, ker mislim, da Luka je že ob sedmih pripelal parkolco in od sedmih, evo zdaj ura štir popoldan, se sploh nisva ustavila. Spucam še hitro to, preden pride in gremo pol dalje.
Evo nas. Kako je? Ura je skor 6. Ja ne, smo preselili, v bistvu skor 7. Smo na. Tako da vse tiste, kar se tovoljki zadev tiče, so prikolica. Glavno sem se zmenil, da vidite zjutraj lahko zdaj pripeljam. Tako da eno furo bo še nadela, kar še malo zmečemo gor. Tole, televizijo še damo. No, to avto, bicikle. Lačno. Bo. Ni bila ena kao z jajcem. Ja, to je jajca. A tu je, tu. Ja. Tu naj bi bil jajc, ja. Pa še pisalo je kao perfektno pečen jajc. Ja, še je. Ja, vidim. Sem pa prebrala, da imajo eno pico, na kateri dobiš gor ananas, rakce in pa fresh sliced banana. Pač banana na pici, no, dej lepo te prosim. Vsi sem že jedla rakce pa preskvo. To sem jedla na portugalskem. Je bilo ful dobro. Sem banana. Banana, ne. Ne. Evo. Tisko je pico iz zubo, sem grobo vrača, ne? Ja, jaz sem rekla, da Italijani, če bi slišali za to banano, po moje, bi bili samo ono, what the fuck. Domačica. O, dragi prijateljčki moji. Ura je 10:08 zvečer. Mi dva sva zdaj pripeljala v bistvu zadnjo rundo stvari iz prejšnjega stanovanja. Tako da zdaj sva vse tam pustila, v bistvu sem še čistila, balkone sem še čistila, pa nekaj urodja, no. Tako da jutri zjutraj se vračava tja in bom jaz pucala stanovanje. Luka bo tudi še poštimal, okay, kar je za poštimat. Drugač pa koliko stvari, ne. Jaz sem res mislila, da se nimeva toliko stvari, ampak pa se pa kar nabere in nabere. In najhujš zdaj je bilo na koncu pa res to televizijo spraviti. Pač, ker smo že vse spakirala in tudi smo rekla, o ne, zdaj pa še televizija. In res, toliko je težka, jaz sem mislila, da bom kar umrla. V glavnem, oba sva čist crknjena. Ampak jaz sem šla tako na hitr čez kuhanco. Res je lepa, res ima ful prostora. Eno malo presenečenje. Lej, kako je cool. Pa pazi to. Ja, boste videli cel tur, apartment tur, vse. Vse vam bom pokazala, ampak vse v svojem cajtu. Dobar večer. Ura je 6 večer, torek. Torej, danes je naslednji dan. In gotova. Oba dva sva fertik, res čist fertik. Danes sva v bistvu že ob 6 zjutraj šla na pot, da sva šla vrn tisto parkoljco in ja, Luka je tu naredil, jaz sem šla pa direkt v stanovanje pucat. In evo, do zdaj se je vse skupaj zavleklo. Sploh ne vem, kje se me glava drži, ampak vse je okej. Okay. Predala sva ključe in zdaj sva uradno v tem stanovanju in to je to. Zelo sem srečna, ker je to pač se zaključilo. Ampak ja, bo pa zdaj še trajalo, evo, po moje, do konca tedna, da se res vse zrihta. Jutri delam cel dan, kar mi res ful ne paše, ker seveda bi rajš se tukaj nastanila in si naredila dom. Ampak po drugi strani pa seveda tudi rabimo denara, ne, tako da mi dva bova šla malo spat po moje, oziroma ne še, no, ampak
Imam polno nekih praskin tu. Joj. V glavnem, ja, no. Se vam bom javila, ko se vam bom javila. Tako. No, takole, dragi moji, pa smo prišli do konca vloga. Upam, da vam je kljub tej vsej raztreščenosti in to bil všeč. Vem, da sem rekla, da ne bom snemala kaj dosti selitve pa tu, ampak na koncu vsej nisem imela kaj drugega posnet ta teden, če si iskreno. Tako da res upam, da vam je bil vseeno všeč. Stisnite like, naročite se na kanal, če se še niste. Sej veste, zdaj gremo do 2000 in ko doseževa 2000, greva v Melbourne, kakor sem povedala. In pojma nimam več, kaj sem zdaj hotela povedati. A ja, pa hvala vam še enkrat za vse te komentarje. Res najboljši ste. Ful ti da ene energije, no, ko tu prebereš in tako motivacije, da si rečeš, dej sej, točno to bomo zgurali. Tako da res cenim vse, kar napišete. In ja, lepo se mejte, še naju glejte in se vidimo prihodnjo nedeljo. Čau, čau!